Pozdravljeni, sem Bojan Jurina, avtor knjige Za vse nas. Tokrat bom govoril o ljubezni, predvsem o ljubezni do sebe, o katerem pišem v tej svoji knjigi. Ne moremo zares ljubiti, če ne izkusimo brezpogojne ljubezni do sebe. Prav tako ne moremo zares dajati, če se najprej sami pri sebi ne počutimo celovite in ljubljene. Ne moremo zares čutiti, če ne zaznavamo svojih lastnih notranjih vrelcev moči. Prav tako ne moremo zares obvladovati sprememb in se prebiti čez vse izzive, ki jih pred nas prenese življenje, če ne iščemo vira dogajanja v ljubezni do sebe. Imeti se moramo radi, takšne, kakršni smo, z vsemi plusi in minusi in ne le takšne, kot si želimo biti. Zelo koristno je vedeti, da se ravno med najtežjimi preizkušnjami, ki se pojavijo v našem življenju, pojavijo najpopolnejši pogoji, da se obrnemo v novo smer. V smer prebojenja in predvsem zaznavanja večje notranje radosti in posledično iskrene ljubezni do sebe. V smer izkušanja mnogo več življenja. Z drugimi besedami, ob najtežjih trenutkih, ne glede za katero področje našega življenja gre, nam to prečudovito življenje ponudi izredno priložnost za nov začetek. Kar moramo s hvaležnostjo sprejeti kot veliko darilo bogov in začeti odkrivati nov, boljši svet, novo, boljšo verzijo samih sebe. Sedaj bom prebral en citat od perzijskega pesnika Rumija iz 13. stoletja. Vaša naloga ni iskanje ljubezni, temveč zgolj vseh ovir v sebi, ki ste se izgradili v obrambo pred njo. Brez iskrene in brezpogojne ljubezni, prava osebnostna preobrazba in pravo obvladovanje večjih sprememb, vsaj po mojih izkušnjah, ni mogoče. Vse, kar je in vse, kar bo in vse, kar je bilo, se najprej začne dogajati izključno znotraj nas in se šele kasneje, ko je pač pravi čas za to, pojavi v navideznem svetu zunanje resničnosti. V globokem duhovnem smislu so naše misli in ideje edina realna sila, ki zares obstaja. Oba moja ljubljena otroka, sin in hčerka, Dominik in Enja, sta se eden za drugim poslovila praktično na mojih rokah. Tudi pri zlati sestri Ireni je bilo zelo podobno, ko se je poslavljala. V takih trenutkih se čas ustavi. Enostavno ga ni, tako kot ga ljudje dojemamo. Naše kompletno dojemanje trenutka se popolnoma preobrazi. Postanemo lažji, bolj neobčutljivi za trd svet okoli sebe. Izstopimo iz teh težkih, gostih teles v popolnoma druge dimenzije. Obrnemo se navznoter, a hkrati istočasno tudi povsod naokrog. Zunanji dogodki, ki se nam dogajajo, dobijo povsem drugačen pomen. Globoko občutimo, da nikakor nismo samo fizično bitja, ampak mnogo, mnogo več. V takih trenutkih, izjemnih trenutkih povezave svoje celotno življenje lahko vidimo v nekih posebnih slikah, intuitivnih prebliskih, ki se vrtijo drug za drugim, vse v dobrem, prijetnem in pozitivnem smislu. Občutimo iskreno pristno ljubezen in tudi neločljivo povezano z tistimi, ki odhajajo. Dojamemo, da bomo z njimi še vedno ostali skupaj, a na drugačen, bolj prefinjen, na duhoven način. Začutimo, da se nič zares ne konča, le spremeni svojo energijo in obliko. Dojamemo, da smo v celoti in izključno duhovna bitja. In pika. Pojavi se izkušnja celosti, brezpogojne, iskrene ljubezni med vsemi vpletenimi. Končno dojamemo, da smo vsi eno in da je vse eno. Nekaj globoko v nas je bistveno močnejše in bistveno mogočnejše od vsega zunanjega dogajanja skupaj. Brez dvoma igra pri tem moč ljubezni do vsega in predvsem do sebe glavno vlogo. V to sem prepričan, to enostavno vem in sem tudi izkusil na svoji koži. Ponovno se spomnimo tistega, kar smo v prejšnjih življenjih že pozabili. Na poti se je zabrisalo,
Začasno se je zakrilo na naši večni poti življenja. Zares pravi čudež, kaj vse se nam lahko razkrije, vkolikor so dani pogoji za to. Ljubiti in biti ljubljen, to je smisel življenja, kar sem napisal tudi na platnice. Ne morem dovolj močno poudariti, kako pomembno je to. Iskanje ljubezni v vsem, vse povsod je izjemno lepa in priporočljiva življenjska filozofija, ki lahko v resnici premaga vse ovire. Je kot nezmotljiv kompas, ki nas vodi varno v pravo smer. Gledano z mojimi očmi obstaja zares samo eno čustvo, samo energija, to je ljubezen. Vse ostale stvari so le izkrivljene oblike ljubezni, ki se pojavljajo na tak ali drugačen način. Ljubezen se izraža na tisoč in en način, najdemo jo povsod. Ni stvari, ki ne bi vsebovala vsaj najmanjše seme ljubezni. Ko se tega v popolnosti zavemo, se spremeni vse. Ta zagon, ta preobrat je lahko tako močan, da lahko od sreče kar zajokamo. Nepredstavljiva je globina našega bitja, zares vredna vsega raziskovanja in vsega vloženega truda. Zakaj? Darilo, ki ga dobimo, je ljubezen, kar je največ, kar lahko zahtevamo in sploh kar lahko pričakujemo od življenja. Prebral bom še en citat na koncu knjige, ki vse nas ponovno usmerja v pravo smer, na pravo pot. Stopite na pot lepote. Vse povsod v nas in okrog nas jo je tako izjemno veliko. Le razkriti se mora v vsej svoji mogočnosti. Resnično čaka na vaše prebojenje. Najlepša hvala za pozornost, vse dobro in z veliko hvaležnostjo se vidimo prav kmalu. Nasvidenje.